Zelo zanimivo je, da je DURS glasoval neke podatke v osrednje organe, kar je korektno. Ampak vpraša se je, zakaj je to poslal, ali je mogoče to razlog, da pride spet v medije v tem tednu, ne, pa rečejo, ne, ga preiskujejo. V času volitev sem povedal, danes pa ponavljam, ne da pozivam, izzivam, ne pridejo in ne preiščejo. Ker ne vem, tako ne bi jaz narod pravil. Pravzaprav še pravnega stvara ne znam prižgati. Tako da je.